V društvu Tiger Primorske smo se odločili, da se ne bomo udeležili državne proslave, ki naj bi se odvila 26. aprila letos. To pa zaradi tega, ker smo prepričani, da bo ta proslava ponovno potvarjala zgodovinska dejstva iz preteklosti. Namreč Mala Gora ni mesto, kjer bi lahko praznovali začetek slovenskega upora proti okupatorju. Mala Gora je kvečjemu mesto, kjer se je zgodil prvi napad italijanskih okupatorjev in domačih kolaborantov, izdajalcev na tigrovce, ki so se skrivali na Mali Gori. Prav zaradi tega in zaradi potvarjanja ostalih zgodovinskih dejstev, ki jih je tudi televizija Slovenija prikazala na lanskoletni proslavi na Mali Gori, zavračamo tak praznik, celo več. Ljubljana egocentrično meni, da se upor začel aprila 1941. Primorska je bila okupirana pod fašistično Italijo od leta 1918 naprej. In ena tretjina Slovenije je bila že takrat okupirana in tigrovci so se že takrat borili proti okupatorju. Tako da govoriti v imenu Ljubljane samo brez Primorske ne ustreza zgodovinskim dejstvom.